po lanski precej uspešni sezoni v eliminatorju sem na koncu sezono v bistvu zvedel, da ta disciplina ne bo več čisto na pokalu. Tam pa se je ponudila priložnost, da začneva skup s Filipom BMX in sem itak to takoj zagrabil. Na biciklu sem ja že tako od malega, to je bil neki moj drugi šport, vedno, ko se je smučil in končal, sem koma čakal, da dam ven kolo. Zdaj leto sem se odločil, da bi pač te malo bolj resno vzel iz Unior Tools teama, so pač izrazili željo, da bi mene vzeli me pod svoje okrilje in jaz sem pol rekel, ja, seveda, ne, in to pomeni, da bi tudi tekmoval. Zaenkrat smo v fazi, da jaz to probam, pol po koncu leta bomo pa videli, koliko je perspektive in kaj se da tukaj narediti. BMX je olimpijska disciplina in super je to, da so s Filipom Uniorju, ki nas zelo dobro podpira. Imava enkratne možnosti za uspehe. Specifika samega športa je zelo podobna. V bistvu bande, skoki, kucli, osna se tukaj na progi, sicer pri nas je samo štirje v Ski Crossu, ampak vseeno, to je tekmovanje v gužvi. Kar pomeni borbo, treba je biti pripravljen, pričakovati nepričakovano vedno. Fizično je zelo naporen šport, 35-40 sekund, dela telo na maksimumu. Treba biti res vrhunsko pripravljen, da zdržiš lahko celo progo. To še moram narediti za srce, ker drugače, ko menkrat umr, si mislil, da si nekaj zamudil za brez veze. Tako da je treba stisniti zobe pa temu. Treba je reči Bobu Bob,